Drage Slovenke, dragi Slovenci, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Hobotnica. V petek bo potekala konstitutivna seja državnega zbora, na katerem je pričakovati, ni pa nujno, da se bo to zgodilo, da bo izvoljen nov predsednik državnega zbora, kar bo nakazovalo že morebitno novo koalicijo oziroma sestavo vlade. Ni pa nujno, glede na situacijo, glede na razmerje, glede na potek dogodkov, da se bo to tudi zgodilo. Danes bosta z mano v studiu komentirala dogajanje, pričakovano dogajanje, kaj se bo dogajalo v državnem zboru v petek. France Cukjati, nekdanji predsednik državnega zbora, ja, pozdravljen. Pozdravljen. In Peter Jančič, novinar, urednik in dolgoletni spremljevalec dela državnega zbora. Pozdravljen. Predlagam, da si za začetek pogledamo kratek prispevek, kjer bomo postavili, kakšni so postopki in kakšna je trenutna situacija, potem pa z gostoma analiziramo razmere in kaj lahko pričakujemo. V petek 22. junija bo potekala ustanovna seja novega sklica državnega zbora, ki se konstituira, ko je potrjenih več kot polovica poslanskih mandatov. Po potrditvi mandatov državni zbor izvoli svojega predsednika. Za pripravo prve seje državnega zbora skrbi njegov dotedanji predsednik. Prvo sejo državnega zbora pa do izvolitve njegovega novega predsednika vodi najstarejši poslanec iz novega sklica. Možnost, da bodo poslanci novega predsednika državnega zbora tudi dejansko izvolili, je zelo majhna, saj je še vedno nejasna sestava bodoče vladne koalicije. Bolj verjetno je, da bo državnemu zboru predsedoval začasni predsednik ali pa da bo seja končana brez njegovega imenovanja. Nekateri začasni vodje poslanskih skupin o morebitnih kandidatih za mesto predsednika državnega zbora molčijo. Drugi, recimo Matej Tonin iz Nove Slovenije, ne izključuje možnosti, da bodo sami kandidirali za položaj. Kot skupni kandidat levo-sredinske koalicije se pojavlja ime predsednika SMC in premijeja v odstopu Mira Cerarja. Najbolj izključujoči so v stranki Alenke Bratušek in stranki Levica, v katerih so jasni, da za predsednika državnega zbora ne bodo podprli kandidata zmagovalke volitev SDS. Če se zgodi, da poslanci v petek novega predsednika državnega zbora ne uspejo izvoliti, bo njegove dolžnosti začasno opravljal najstarejši poslanec v novem sklicu, to je Peter Jožef Česnik iz stranke Alenke Bratušek. V tem primeru bo Česnik vodil tudi slavnostno sejo državnega zbora pred dnevom državnosti v nedeljo in bo imel na njej slavnostni govor. Po protokolu je predsednik državnega zbora drugi najpomembnejši človek v državi. Izvoljen je z večino glasov vseh poslancev, predstavlja najvišje državno zakonodajno telo in vodi njegovo delo. Funkcija je na nek način velja za prestižno, zato je bila vedno del koalicijskih usklajevanj. Uvrščen je v najvišji 65. plačilni razred z bruto plačo 5.419 evrov. V delu mu pomaga podpredsedniki, od tega eno mesto pripada največji opozicijski stranki. Vprašanje kandidata za položaj predsednika državnega zbora je tesno povezano s sestavo bodoče koalicije, ki pa je v tem trenutku še neznanka. Začasni vodje poslanskih skupin so po večini zatrdili, da pogovori o morebitnih sodelovanjih potekajo ves čas, čeprav lahko že lep čas spremljamo sovražno izključevanje strani prenekaterih strank levice. Če državni zbor na prvi seji ne izvoli podpredsednikov državnega zbora, predsednikov in podpredsednikov delovnih teles ter generalnega sekretarja državnega zbora, jih mora imenovati v 30 dneh od konstituiranja. Poslanci pa morajo v 7 dneh od konstituiranja državnega zbora ustanoviti poslanske skupine. Poslancev predsednik državnega zbora v 30 dneh po potrditvi mandatov izda poslanske izkaznice, ki poleg osebnih podatkov navaja še imuniteto poslanca. Na ponedeljkovem sestanku so začasni vodje poslanskih skupin določili tudi sestavo mandatno-volilne komisije. Mesto predsednika komisije bo vsaj začasno pripadlo največji poslanski skupini, torej zmagovalki volitev Slovenski demokratski stranki. Kandidat bo dosedanji vodja strankine poslanske skupine Jože Tanko.
Po konstituiranju državnega zbora pa stečejo tudi postopki za oblikovanje nove vlade. Predsednik države mora v 30 dneh po konstitutivni seji po posvetovanju z vodji novih poslanskih skupin državnemu zboru predložiti kandidata za mandatarja za sestavo nove vlade. Borut Pahor bo moral tako kandidata za predsednika vlade državnemu zboru predlagati najkasneje do 22. julija. Ja, politična situacija je zapletena, predvsem zaradi zelo izključevalne pozicije večine levih strank. Peter, vi ste bil v državnem zboru, ste spremljali njegovo delo praktično od začetka. Je ta situacija spominja na leto 96? Takrat je bilo tudi veliko usklajevanj, težko se je formirala koalicija. Zdi se, da je precej hujše tokrat, kot je bilo takrat. Če pogledamo v zgodovini te države, je še vedno državni zbor vodil poslanec iz največje vladne, pa iz druge največje vladne stranke. Primera, da bi zmanjšil, da je vodil državni zbor, kdo sploh ni. Tokrat imamo že na začetku uraden predlog iz SMC-ja, slišal sem gospoda Cerarja samega, da kandidira za to funkcijo, čeprav on nikakor ne more biti iz take stranke. Ne? Jasno je, da je recimo SD, da bo večja, če bo zavladala leva koalicija, ne, in da mu z tega vidika to ne gre, ne, pa tudi malo verjetno je, no, da bi v koaliciji z SDS, to je sicer hipotetično možno, on bil druga stranka, pa ne, še kakaj druga povezava možna, tako tu vidimo, da položaj ni čisto enak. Ne. Neka podobnost pa bi lahko bila v tem smislu, ne, če bi Cerar imel ambicijo, kot je takrat najbrž SLS imela, se povezati, ne, takrat je on bil izvoljen na nek način kot ta kandidat, ki je preskočil. Ne. Res pa, da je iz druge največje stranke tudi na volitvah. Ne. Takrat je bila SLS bistveno močnejša, kot je danes SMC, recimo. Pa tudi vladala ni do takrat. Gospod Cerar je danes premier hkrati in to bo narodno. Imeli bomo nekaj časa, če se to slučajno zgodi, premjera, ki je sicer že davno odstopil, ampak mora še upravljati posle, ne, ki bo hkrati vodil državni zbor. To v zgodovini tudi še ni bilo. No. Je hudo neverjetno. Ne. In drugo, tudi je, podobno je pa ta velika nejasnost, ne, ko ni jasno, kdo bi lahko zavladal, ker sicer ne, bi se razpletlo hitro, kot se je v nekih drugih primerih, recimo, ko so v parlamentu izvolili gospoda Cukjatija za predsednika, tam ni bilo nobenih dilem. Mislim, da so takrat celo generalnega sekretarja že na prvi seji, ali se to motim. Ja, gospod Cukjati, vi ste bil izvoljen za predsednika državnega zbora v neki popolnoma drugi situaciji. SDS je bila zmagovalka, ampak takrat ni bilo tega izključevanja in so stvari bistveno hitreje potekale, ne? No, seveda, politična kultura je bila drugačna. In v teh letih se je ta kultura padla resnično na dno. Da se izključuje in vnaprej se ne pogovarja s človekom, jaz si ne predstavljam, kako bo državni zbor vodil nekdo, ki je izključevalen. Kajti državni zbor je pa tipično, da mora predsednik resnično z veliko mero rahločutnosti se pogovarjati z opozicijskimi poslanci, poslanskimi skupinami in tako naprej. No, ampak v tem primeru, kot ga imamo sedaj, je ta izključevalnost ogrozujoča. Ravno zaradi tega, kolikor bodo in verjetno te stranke, leve stranke, resno jemljajo to, da se z SDS ne bojo pogovarjali oziroma da se ne pogovarjajo z Janšo, s predsednikom te stranke in podobno. To je zaskrbljujoče in to je tudi en znak, da verjetno ne bo zlahka prišlo do predsednika, ne bomo zlahka, kajti volitve so tajne in veste, pri tajnih volitvah ne drži vedno to, kar ukaže vodja ali pa predsednik stranke, katerekoli stranke. Po drugi strani pa tudi ne bomo dobili potem vse strukture, namreč, kot ste slišali, v 30 dneh ne more biti vse to postavljeno, vsi odbori imenovani in tako dalje. In brez resnega pogovora med strankami, levimi, desnimi, je to neizvedljivo. To bi rekel, se tu zdaj ena podrobnost pomembna pa zanimiva za prevzem oblasti. Ne? Mislim, da mora prevzemanje oblasti, če so tisti, ki to počnejo pametni, vendar le temeljiti na
na tem, da ne lažeš ljudem in da poveš naravnost. Tukaj mislim, da je to, da ne povedo naravnost, zakaj gre pri izključevanju ena največjih napak. Ne morali bi naravnost povedati, da gre za to, da hočejo ohraniti oblast, sedanje vlade. Naredili bojo pač koalicijo, v katero bojo izključili neke rezervne stranke za to, da ostane oblast enaka. Ne? Ampak tega ne upajo priznati. In ne priznajo in si izmišljajo razloge, zakaj nočejo sodelovati za stranko, ki je relativno zmagovalka volitev. Ne? In govorijo recimo, da so volivci odločili, da so proti neki politiki, ne vem, izključevanja, nestrpnosti. Ne? Tu pa je treba biti zelo jasen pa pazljiv. Ne? Volivci so res odločili. Volivci so zelo kaznovali dve vladni stranki, SMC in Desus, ki sta dramatično zgubili volitve primerjavi s prejšnjimi volitvami. SDS je dobila volitve relativno, ima odstotek višji, bistveno več volivcev in relativna zmagovalka je. Ne? Tu govori takšne stvari, ne? To se ti maščuje, ne? Ne moreš prodajati volivcem neumnosti. Je treba pa že naravnost povedati. Ne? Pa še en razlog je za to. Ne? Te trditve so tudi popolnoma neresnične. SDS ni ravnala nikakor nedemokratično. To so ji potikali zaradi nekih izjav, kakega kandidata ali pa kdaj njihovega predsednika, ampak izjava ne pomeni nič, ne? Posebnega. Vse, če pogledate, gospod Jelinčič je še marsikaj hujšega izjavo, pa se zdaj z njim pogovarjajo. Ne? Niso pa naredili nič nedemokratičnega. Medtem ko leva stran, ne, je pa v zadnjih letih naredila nekaj zelo hudih prekrškov, temeljnih, recimo nepotrditev mandata gospodu Kanglerju nekoč, ne? Brez razloga, ker je ustavno sodišče razveljavilo kot kršitev pravice voliti in biti voljen, ne? Pozneje odzem mandata predsedniku največje opozicijske stranke, te iste, kršitev ustave, ugotovi ustavno sodišče. Ne? In ti isti politiki pridejo zdaj po volitvah, na katerih je ta isti voditelj zmagal, ne? In trdijo, da je on nedemokratičen. Pazite. To je izjemno nevarno. Ne? Jaz bi tu, če bi bil na mesto te večine, ustavno priznal, zakaj gre. No? Pač nam gre za oblast in bomo uporabili vsa sredstva, da jo ohranimo. Da si pa zmišljuješ, je pa zelo, zelo nevarno, ker se te ujame. No? Mogoče bi k temu izključevanju rekel ravno to, zakaj menim, da je to dno politične kulture. Glejte, jasno, da stranka stranko kritizira glede njenega ravnanja, ne? Glede odločitev. To je nujno. To je pozicija, opozicija so se vedno v nasprotju, ampak tako, da pravzaprav kritizirajo odločitve druge strani. Tukaj pa ni, tako, kot je kolega rekel, tukaj pa ni nihče očital, kaj je Janša narobe naredil, resnično, kar je pomembno za državo. Ne? Ampak njega, ne pogovarjamo se, to je izraz sovraštva, čisto sovraštvo, pa je pa nezdružljivo z eno resno politiko. No, in sedaj se to prenaša v parlament, jasno, z enakim govorom in podobno. Jaz upam edino, da te stranke niso mislile s tem sovraštvom resno, ampak so to uporabljali pač v predvolilnem času, morda, jaz upam, in da bodo pripravljene se kot človek s človekom pogovarjati. Ja, bo pa to težko, glede na to, da bi rekel, v predvolilnem času poskušaš na vsak način narediti vse, da bi zmagal, rečeš marsikaj, ampak ustrajno to ponavljajo tudi po volitvah. In nekako deluje, kot da je edino kar jih povezuje, je to ne Janša. Ne? Zdaj, še nek fenomen, na katerega treba opozoriti. No? Levica obvladuje zaradi lastninskih procesov v preteklosti, ne, in zaradi vpliva, ki ga je imela kot oblast, večino in tiskanih medijev, pa tudi lep del elektronskih medijev, recimo v celoti so si javno televizijo podredili zadnja leta. Ne. In ti mediji so v tej igri, v kateri zdaj govorimo, ne, ki je po mojem slaba za državo, sodelovali. Ne, pred volitvami, poglejmo, ne, kot glavno temo so postavili vprašanje, kaj je kdo izjavljal, ne, kaj je kdo počel, ne. Nismo govorili o kršitvah ustave, oblasti, ne, hudih, dramatičnih, ne, ampak o nekih izjavah kandidatov opozicijskih, ne, ki so, to je bil glavni problem. Ne. Ne, in tudi sicer so, to je bilo očitno, jaz mislim, da sploh ni sporno, da so, kako bi rekel, novinari sodelovali v tej
kampanji pred volitvami ne, levice, ki pa ni bila uspešna. To pa je dodatni fenomen. Ne. Ne glede na to veliko moč, ki jo imajo v medijih, jim ni uspelo prepričati večine voljivcev, da bi vsaj relativno večino si zagotovili. Ne. Stranka Marjana Šarca kot najmočnejša stranka z leve sredine je bila pol manj glasov kot SDS. Ne. To je zelo slab rezultat za ta velikanski pogon, ki je žrtvoval tudi neko svojo verodostojnost medijsko, ne, za to, da so dosegli ta relativno slab rezultat, če smo pošteni. Kaj pa bo zdaj? Ne? Vse, kaj pa je alternativa? Mi se ne pogovarjamo z Janšo. Alternativa je, da bo sestavljena neka bistveno slabša vlada, kot smo jo zdaj imeli, z, oprostite, po mojem, manj kvalificiranim premierom od gospoda Cerarja, tako se vse zdi. Ne? In to nam ponujajo kot dobro rešitev za skupnost in za njih sami. Jaz mislim, da je tu treba biti realist. Ne vem, če je. Lahko se tudi izkaže, kratkoročno že zadržali bojo oblast, dosti teh prijetnih funkcij, plač, ampak ne vem, če bo dolgoročno to dobro in za državo, pa tudi za njih nisem prepričan. Ja, prihaja čas, ne? Dva velika problema sta pred Slovenijo in tudi Evropo. Eno je migrantski val, ki je bil v času volilne kampanje praktično prikrit in vsi, ki so govorili, da prihaja, so bili razglašeni za sovražni govor, pa se je potem po volitvah izkazalo, drugače celo ministrica je pred dvema dnevoma povedala vse tisto, kar se je govorilo pred volitvam. In Nemčija gre proti recesiji, ko gospodarska rast v Nemčiji pade, Slovenija, pravi neko Nemčija kihne, Slovenija dobi pljučnico, se pravi dva velika izziva, prihajajoča gospodarska kriza in pa migrantski val, zato Slovenija rabi eno stabilno, pa tudi programsko, kolikor toliko, koherentno vlado, ne? Zagotovo, to so velika vprašanja pred nami, ne? In to človeka skrbi. Ta kriza, ki je na vidiku, je vse bolj prezentna oziroma se pričakuje in migrantski val tudi čaka. Pa še kaj drugega, zdravstvo se nam podira, ne? In pokojninska reforma bo pokazala svoje zobe. Namreč Slovenija je resnično pred pomembnimi vprašanji in namesto, da bi se levica ukvarjala s pomembnimi vprašanji, se ukvarja z Janšo. S človekom kot Janšo. Ne? To je nerazumljivo. Kako je to nevarno, tudi jaz gledam z vidika državnega zbora. Poglejte, v letu 21, to se pravi čez 3 leta, bo Slovenija vodila Evropsko unijo zopet. Ne? In vam povem, da kadar prevzame to funkcijo Slovenija, je ogromno dela za vlado, pa tudi veliko dela za parlament, ker je treba usklajevati z vsemi akterji, z vsemi predsedniki odborov in delovnih teles. To je pa skoraj polovico teh predsednikov je pa iz opozicije. To se pravi, je treba najti neko mnogo sodelovanja in usklajevanja in dogovarjanja in jaz se ob takem dnu politične kulture ne zamislim, kako bo to parlament vodil. Jaz vam povem, da ko smo mi vodili oziroma v tistem letu 2008, prva polovica leta, ko smo vodili Evropsko unijo, smo pol leta, eno leto prej pripravljali program in od začetka je bilo zelo težko najti usklajevanja. Veste, opozicija vedno hoče nagajati in tako dalje. Veliko rahločutnosti je bilo potrebno do opozicijskih poslancev, do opozicije, celo bolj rahločutno kot do lastnih oziroma vladnih strank. In smo to elegantno speljali. To se pravi, kulturo sodelovanja, če se ne vnese v parlament, vse kritike ostanejo na tekočem traku, ampak tisto, kar so pa resna vprašanja, če tega ni, potem je to zelo nevarno za državo. To sem del dodatno. Daj, ta primer z migranti je zanimiv z tega vidika, da pravzaprav vlada pred volitvami problema v resnici ni prikrivala. Jaz sem sam pisal, ker je notranje ministrstvo javno objavilo, da je avstrijski notranji minister v pogovoru z našo notranjo ministrico jo pozval, da bi poslali jasen signal na Balkan,
da ne bo šlo tokrat z begunci, ki so v Bosni, da bi lahko prišli k nam. Tam so se tudi že dogovorili že takrat za srečanje na Brdu pri Kranju, pa potem, mislim, da v Sarajevu, ne, ministrica tudi odgovorila, da je naša država sposobna zapreti mejo po spremembi zakona, ki je bila lani sprejeta, kar je sicer zelo sporno, ali je to spor, ali je to sposobna, ne, ampak paste, ne, to je bilo vse objavljeno, nekaj dni pred volitvami. Reakcije v medijih, ne glede na to, da je to izjemno zanimivo, ne, pa ni bilo nobene. To je pa neverjetno. Na vrhuncu kampanje, ko se ljudje bi morali ukvarjati z realnimi problemi, ki so pred skupnostjo, tudi pred Evropo, ne, praktično nič. To ni bila tema glavnih pogovorov potem z strankarskimi voditelji. Sploh ni bila tema. Glavna tema je potem bil nek shod, ki ga je Levica organizirala pred parlamentom za odprte meje, da tako reče, no, proti sovražnosti. In to so pa na veliko napihnili, ne. Paste, ni bil problem tisto, kar je dejanski, realni problem države, ki ga je javno razgrnilo notranje ministrstvo, kdo pa ve, kaj se dogaja, če ne oni. Ne, problem je bil nek politično organiziran sestanek oziroma miting, ki ga je naredila Levica tik pred volitvami. To je bila glavna zgodba. In to kaže na propagandno vlogo medijev v času kampanje. Mislim, bolj očitnega primera kot, ne, to, kaj je dobilo glavno pozornost, kaj pa ne, sploh ne moramo najti. In tu bi se morali v medijih zamisliti. Na ta način bojo zgubili zaupanje javnosti. Tudi tile, ki so sicer plačani, javna televizija iz prispevkov, ne, na tak način to ne bo šlo. Ljudje si te stvari zapomnijo. Ne. Zdaj, vse glede tega, kako ravnati na meji do beguncev, lahko imamo zelo različne poglede. Jaz nisem za najbolj radikalne rešitve osebno, ne, vendar lepa je treba narediti red, to pa absolutno. In je treba tudi malo naprej pogledati, da, ne, da danes ni položaj isti, kot je bil pred dvema letoma, in če danes ne bomo ravnali bolj pametno, lahko imamo zelo hude probleme, kot jih imajo ponekod. Sej so naši novinarji poročali iz grških otokov, pa z nekaterih predelov Italije, kjer imajo strašne težave. In to so dosti večje države, pa jih ne morajo rešiti. Ne? To se tako zgodi v Sloveniji. Preden bomo šli na kratke oglase, še en, morda na vides nepomemben, sicer pa zelo pomemben dejavnik. Vkolikor se koalicija ne formira, mi od petka naprej nimamo več komisije za nadzor varnostno-obveščevalnih služb. In te službe so praktično do dogovora v parlamentu brez parlamentarnega nadzora, pa že vemo, da so problemi, da obstajajo neki tajni dokumenti, ki se jih ne da razkriti in tako naprej. To je ob tem, da naj bi, to ne vem, ampak Sova štrajkala in tako naprej, ob situaciji varnosti, ki se zaostruje, to lahko zelo resen problem. No, glede, to gre na račun slutnje, da ta zmeda in anarhija in nestabilna vlada, ki se nam obeta, če bo leva vlada, ne, gre nekomu na roko. Ne. Je morda celo zaželjena. Ne. In tega se najbolj bojimo. Vse jaz se najbolj bojim tega. Ne. Da je celo zaželjeno, da se čim kasneje konstituira solidna vlada, da pravzaprav ne bo mogla izvršiti niti zahtev, to se pravi, niti zahtev varnosti, niti zahtev Evropske unije, da se proda Nova Ljubljanska banka, niti drugih stvari. Zdi se mi, da se nekaj čudnega dogaja. To je dobro, ampak to so slutni, to nima nobenih dokazov. Vsekakor pa napoved vsega tega dogajanja je, da če bomo imeli levo vlado, bo nestabilna. Bo nestabilna. To je pa zelo škodljivo in tudi neenotna, programsko neenotna, težko bo obvladovala velike probleme v državi. To je pa tisto, kar pravzaprav bodo čutili vsi volivci in volivke. Kar smo v preteklosti v resnici bili priča nekim pomembnim zlorabam teh obveščevalnih služb v politične namene, ne? Takšna zloraba je bila, vsaj zdi se, v ozadju primera Kangler, ne, ker je nekdanji namestnik direktorja Sove odobraval čisto vse nadzore Kanglerja kot preiskovalni sodnik, kar je izjemno nenavadno. Ne, to je opozoril recimo gospod Ribičič v mnenju pozneje, da je tudi nedopustno. Ne. Podobno je
na nek način zloraba, bilo tudi cel primer Patria, ne, ko gre za kriminalistično službo, mislim, da se je tam tudi marsikaj dogajalo in da je in tožilski sistem, ne, da smo potem doživeli to. Ne, in pri tem je treba biti pazljiv. Na leto so še ene volitve pred nami, lokalne. In zdaj, ne, pustimo zdaj to, da lahko je velik problem varnostni tudi z migranti. Ne, ampak so tudi tu mogoče zlorabili. Jaz bi še to opozoril, pred 4 leti se je zgodilo, da po volitvah pol leta ni bilo te komisije za nadzor obveščevalnih služb, ker je sedanja ta koalicija vladna, ki je vladala zadnja leta, ni bila pripravljena potrditi. Rekli so, da pač ne bodo, dokler bo SDS predlagala, da je bil član te komisije Janez Janša. Zdaj, sodni razplet je pokazal, da absolutno niso imeli prav. Absolutno. Ne? Vse je bilo razveljavljeno. Vsi njihovi argumenti so na sodišču na koncu padli. Ne? In to je bilo onemogočenje parlamentarnega nadzora kar dolgo časa. Pozneje je ta komisija ugotovila nekaj, po mojem, relativno zanimive stvari, ne? Glede recimo pranja denarja, na LB-ju in takšne stvari. Ne? Lahko bi mora biti še kaj odkrila, lahko je prišlo še do kakšne zlorabe, za katere ne vemo. Tukaj, te stvari so normalne, mislim, da bi te institucije morale delovati. Ne glede na to, kdo bo vladal. Tudi, če SDS zavlada, potem mora absolutno največja vozilska stranka, ki bo čim prej dobiti ta nadzor. To prav. Ja, te službe imajo vendar pravico posegati. Jaz mislim, da je to bilo grozno po prejšnjih volitvah, da so si dovolili takšno zlorabo, da te opozicijski stranki niso dali, ne glede na izgovor, ki se je takrat zdel možno, ampak potem na koncu pa ta razplet, ne, ki je podaril vse te karte, ne, imamo zdaj, kar imamo. Ne. Nekdo je ravnal skrajno sporno. Gospod Cukjati, eden od res velikih problemov, tudi ljudje so ga zaznavali, je problem v zdravstvu, ki praktično razpada, da če gremo od nazaj od otroške kardiologije pa vse do čakalnih vrst, na vidiku, vsaj za enkrat ob tem izključevanju, pa je, kot je rekel gospod Jančič, obstoječa koalicija nadgrajena z novincem. Ne? Kaj to pomeni za reševanje tega problema? Ob tem, da tudi če Levico vzamejo, ki je ministrico, ki ni nič naredila, trikrat ali dvakrat podprla na interpelaciji? No, jaz sem spremljal predvsem, kar zadeva zdravstvo, programe strank in moram reči, da ne vem, kaj in kako bo leva stran in to vse stranke po vrst pristopila k tem problemom slovenskega zdravstva, ki se kaže signifikanto v nekaterih drobnih stvareh, v nekaterih mehnih, to je mehna stvar, ko se nam mehna stvar za celoten sistem, ne? Ko se nam zruši en oddelek, ampak takih oddelkov, ki se bodo danes jutri zrušili, veste, je veliko v Sloveniji. In kako odreagirati, kako z neko nestabilno vlado, ki nima niti po strankah dobrih programov, kaj šele, da bi bili ti programi usklajeni, da bi jih uskladili, ker pogledajte, kakšen program v zdravstvu je Šarec napisal. Ja, en tak lep stavek, ki se lepo sliši, brez kakršnih kol odločitev, kaj bo treba narediti, kratkoročno, dolgoročno in tako dalje. In to je zelo slab obet za bodočnost, če bomo dobili tako vlado. Vsekakor pa mi imamo nikoli doslej, imamo občutek, nismo dobili v parlament tako nejasnih vodenih programov za recimo za zdravstvo, kot jih imamo sedaj. Trenutno poznam samo dve stranke, ki imata kakovosten program, to je SDS in Nova Slovenija. Od nobena druga parlamentarna stranka. In zdaj, naj oni se stavijo levo vlado, jaz ne vem, kam bo šlo, kako bo čez 4 leta, če bodo zdržali do konca s slovenskim zdravstvom. Tako je tudi na drugih področjih. Glejte, to je ravno to. Zastavili so svoj političen program, svojo politično bodočnost, zastavili na sovraštvo do enega človeka. V tem jaz vidim, v tem njihovem pristopu k problemom
državnim, državotvornim problemom, ki je tako negativističen, vidim grožno celotnega sistema in naslednjih let. Razen, če bo v ozadju, ne bodo vladale oziroma te stranke, ampak bo v ozadju vladal nekdo, ki bo pač z avtoriteto vodil vse te deset niti v rokah in pač vodil po svoje v sistem starega socialističnega zdravstva, ki je pravno tako škodljiv. Če bodo ustrajali na teh izjavah, da z Janšo ne gredo vsi, ki so to večkrat ponovili, ne, bo vlada malo leva, malo bolj leva ali pa zelo leva, ne, odvisno ali bo noter Nova Slovenija, SNS, Levica. Na vsak način pa te vlade ni brez SMC-ja in SD-ja, ki sta tvorila jedro prejšnje koalicije, je pričakovati, da bo potem kaj drugače, kot je bilo zadnje 4 leta? Jaz mislim, da edina možnost, da bo pravzaprav pri glavni stvari, kjer ima država največji problem, še slabše. Kje pa je največji problem, ki ga ima država? Mi smo nekdanja socialistična država, ki bi se morala preobraziti, to je tranzicija, v neko normalno državo, ki je sposobna funkcionirati v evropskem sistemu evropskih držav, ki so vse po vrsti, pač liberarne države, z tradicijo zasebne lastnine, kapitalom, s nekimi pravili. Slovenija te tranzicije do danes ni uspešno naredila prav zaradi levih strank, ki so vztrajale pri tem, da je pač bil prejšnji sistem boljši in da nočemo imeti drugačnega sistema. Ne. Tu je bilo nekaj tudi sprenevedan pa tega. Največje vladne stranke so običajno bile bolj liberarne in so vendarle poskusile iti tja, kamor moraš biti. Na drugi strani bolj skrajna levica šla za skrajnimi idejami, da bi to res bilo treba se vrniti dobesedno nazaj. Ne. In zdaj bojo morali te najbolj skrajne stranke vključiti v vlado. Zdaj, kaj pa je realna posledica tega dogajanja in te nesposobnosti? Realna posledica je, da mi lastne kapitalske elite, ki bi bila sposobna upravljati gospodarstvo, ki ne bi bila država, nimamo. Da smo dobili na mesto te lastne elite, ker so jo oni nasprotovali, čez nočemo kapitalistov, tujce. In na koncu bojo čisto vse, kar imamo, točno ti, ki so proti zasebni lastnini in zahtevajo vrnitev v preteklosti, to bi se eno podarili tujcem. To je tisto, kar meni strašljivo. Malo pogledajte, kaj se nam dogaja. Kje so največja slovenska podjetja? Kdo jih je pokupil? In kdo je kriv za to? Ni res, da tisti, ki ga zdaj obtožujejo, da je nestrpen, pa ne vem kaj. Točno ti, ki nam ves čas pijejo o dobrobitih neke preteklosti, so razlog za te probleme. Res je, da je tranzicija velik problem. Da je to za vse vzhodnoevropske države bila velika težava. In je še vedno. Ampak so drugi uspešnejši od nas. To je tisto, kar si ne priznamo. Mi smo dolgo veljali za najuspešnejšo državo iz tega nekdanjega vzhodnega bloka, še v tistih časih Drnovška, pa potem tudi še prve vlade Janeza Janše. Ne. Pozneje, mislim, da smo to vlogo že izgubili in nam preti, da bomo postali ena slabših držav. In tu se je treba vprašati, kaj, katera pot ponuja prihodnost. Ali res so to pravi recepti? In tisto, kar je strašljivo, a ste slišali v kampanji razen nekaj redkih oddaj, ki so bile recimo na komercialni televiziji, kjer so se nekaj podjetnikov povabili, da bi to bila tema, da bi se o tem pogovarjali. Ne? Zdaj, v tej oddaji ne bomo sestavljali nove koalicije ali pa izbirali predsednika državnega zbora, ampak je pa v tej recimo pad poziciji, kjer so se postavili na to izključevalno vlogo, ena od skoraj zelo verjetnih opcij, da pride v vlado Levica, ekstremna levica po programu, ki ima med drugim eno izmed zahtev, to so vsaj takoj po volitvah rekli, izstop iz NATO ali pa vsaj referendum za izstop iz NATO. Si lahko Slovenija, pa ne glede na to, ima levo, desno vlado, kakršnokoli, privošči, ne da izstopi, ampak samo da gre na referendum. Kakšno sporočilo bomo dali zavezniku? Mi smo se odločili za te euroatlantske povezave zavestno, ne? Ja, vse je možno. Glejte, vse, kar smo zgradili, je možno porušiti. To se dogaja v svetu. Zdaj, no, se zadnje, narod si bo pisal sodbo sam. Oprostite, volitve so take,
Levica je dobila več glasov, celotna levica, ne? Je dobila več glasov in to, imamo to, kar smo izvolili. Imamo to, kar smo izvolili. Mi smo lahko v skrbeh, mi se lahko pravzaprav bojimo budočnosti glede tega, ne? In želimo, še vedno sanjamo o državi, o kakršni smo sanjali takrat na plebiscitu in podobno, ne? So te grozeče stvari, ki se jih moramo zavedati. Dejstva so taka. Upajmo, da se bo dal kakšen kamenček vendarle drugače postaviti, kot ga bo levica postavila, mogoče. Vsekakor pa voljivci, ki so izvolili leve stranke, bodo verjetno prej ali slej čutili posledice. Jaz želim samo to, da svojega standarda, svojega počutja, svoje varnosti ne mislijo, da to pade ali ne pade z neba, ampak da so o tem odločali na volitvah 2018. Samo to želim. Da to, kar bomo imeli, kar bomo dobili, če bo tako, kot je bilo načrtovano, to se pravi s popolnim izključevanjem Janše, SDS-a, desnice in podobno, če bo tako, naj vendarle se spomnijo, kaj smo izvolili leta 2018, če bo seveda to trajalo več kot eno leto ali celo še 4 leta. To je to bi rekel, no, v tej ideji, ne, ki je dejansko zastopala Združena levica, ki se je ukrepila, ni pa to še največja stranka, ima skoraj 10% je dobila, ne, sta 2 prvini pri tem nasprotovanju NATO. Eno je izstopanje iz tega vrednostnega okolja, zahodnega kapitalističnega, ki jim ni všeč. To je okolje, kjer se spoštuje zasebna lastnina, človekove pravice, ne, nekaj, to je tudi demokratično okolje, edino, prav, če se pogovarjamo o tem. Ne. Tak sistem jim ni blizu, to je ena prvina, politična. Del te prvine je tudi zavezništvo z Združenimi državami Amerike, ki so pač osvobodile zahodni del Evrope in tu premagale fašiste. Ne. To zavezništvo jim ni blizu. Druga prvina, ki pa je po mojem še bistveno bolj pomembna, pa je to, da so za radikalno znižanje stroškov za zagotavljanje nacionalne varnosti. In to v trenutku, ko bojo naslednji teden Avstrijci imeli vajo policije in vojske na slovenski meji, ne, da bi zagotovili svojo varnost. Mi bi pa v tem času svoj varnostni sistem praktično ukinili. To je krati stranka, ki se zavzema, da je treba podreti ograjo na meji in odpreti vrata pač migrantom. Zdaj, pazite, kot je avstrijski minister, naši ministrici povedal, ne, on se je zavzel za to, da se nek signal pošlo. Signali so pomembni, ne, da se ustavi ta tok. Mi imamo pač stranko, ki je zdaj se ukrepila, ki mora biti vstopila v vlado, ki pošilja jasen signal, da si mi želimo, da bi sem prišlo čim več ljudi iz teh območij, ki so nestabilna. Ne. Njim je zelo dosti ekonomskih migrantov, ki si v resnici nič ne želijo k nam, ampak v Nemčijo. Ampak ne bodo več mogli naprej, ker bo meja pač zaprta. Ne. Zdaj, ali je to modro ali ne, to je stvar odločanja tudi zdaj teh, ki se pogajajo o tem, kdo bo vlada v tej državi. Kakšne signale želimo postati? Kakšna skupnost želimo biti? Ne. Ali bomo ostali v zahodnem svetu, ali bomo poskrbeli za varnost, ali ne bomo. Jaz nisem pač bil bolivec Združene levice, imajo pa oni svoje in to je tudi čist legitimno. Ne? Zdaj, nekako smo vsi pristali na to tezo, da je levica, da so vsi levica, SMC, LMŠ in tako naprej. V resnici, če pa oduzamemo Cerarju oziroma njegovi stranki ideološki predznak odnos do druge svetovne vojne in to, da ne želijo z Janšo, bi pa vsebinsko je SMC bliže SDS-u kot SD-ju. Ja, verjetno. Tisto, kar je možno iz njihovega programa, glede, ali pa kar so dostajili. Glede, sam za vse to, da ugotoviš pozitivne strani, ne, določene stranke in se in najdeš eno kompatibilnost glede programa in podobno, ali pa za sodelovanje, je potreben pogovor. Ja, dokler pogovora ni, dokler je izključevanje, je to neizvedljivo. Zaradi tega jaz nekje pa vendarle upam, da bo nekako prevladal
zdrav razum, da bodo zdaj začutili, zdaj je pa konec predvolilne igre in se bomo in se moramo soočiti z realnimi problemi. Ne? Ko enkrat človek to začuti, če ni bil tega sposoben pred volitvam, mora vsaj po volitvah, mora stranka začuti to, da je pravzaprav to je pa zdaj ena druga situacija, en resen problem, pri katerem je pa vendarle treba najdeti eno pametno rešitev. In če bi bilo to, potem seveda bi stvar drugače stekla. To bomo videli že v petek in potem v nadaljnjih dneh. Je tudi, če pogledamo listo Marjana Šarca, ne, po tistem, kar se da razbrati iz tistih točk nekaj, ker so jih predstavili v programu, je vsaj meni, če izključimo ta del, ki sem ga rekel pri SMC-ju, so bliže SDS-ju, ne? Celo podoben slogan so imeli, v zdravstvu je treba narediti red, ne? Nimajo konkretnih rešitev, ampak kaj jih bliža k levici ali pa SD-ju in oddaljuje od Janeza Janše, zakaj je taka barijera do SDS-a? Mislim, da vendarle gre na koncu za interes vladanja. Velikega vpliva, ki ga to, da imaš oblast, ima nad celotnim gospodarskim in medijskim in drugim sistemom, česar neka skupina ljudi, ki to vladuje, pač ni pripravljena prepustiti ne glede na volilni rezultat. O tem se zdaj pogovarjamo. Volilni rezultat je za njih zelo neroden, ker je pač desna stranka, ki bi lahko edina realno dosegla večje spremembe, dobila relativno zmago zelo veliko in zdaj iščejo izhod. Se to je na nek način, so malo celo nekateri komentatorji na levi že pred volitvami povedali, da bodo iskali ta stranski izhod, ne? Kako bi s finto vendarle zadržali oblast. Jaz mislim, da je v ozadju nek večji interes od teh programskih prvin, ki so po mojem irelevantne. Čisto vseeno, kaj je Šarec napisal v program. Njegov program je dejansko to, kar vidimo zdaj po volitvah, ne, ko se ni pripravljen niti pogovarjati. Kaj šele dogovoriti. Ne. In ko je pravzaprav takoj začel sestavljati proti koalicijo, še predno je relativni zmagovalec volitev začel. Ne. To kaže, da je zadaj dejansko bila neka druga igra in da je vse tisto prej bil cirkus, da bi pridobil volivce, da bi speljali to zgodbo, ki jo zdaj skušajo speljati, res pa, da se jim je sfižila. Ne, namen je namreč bil, da bi vendarle imeli nekoga, ki je bil vsaj blizu zmagovalca, po mojem, pa jim to zdaj ni uspelo. Ne. Zato jim zdaj to malo opada, ne, je zelo težko. In bo težko sestaviti vlado in to bo plačala cela država, če bojo vztrajali. Mislim pa, da mora biti neko ozadje, interesno ozadje, ozadju, ki si to želi, možno tudi mednarodno ozadje. Ne, Slovenija ni nepomembna skupnost in interesi tujih držav pri nas obstajajo. Kam se bo ta država nagnila? In to, da se mi malo izmikamo temu zahodnemu krogu ZDA, tudi Bruslu in se pomikamo bolj proti Balkanu in vzhodu, to je nek trend, ki je lahko tu zanimiv za spremljati. Mogoče pa je tu zadaj bil tudi kak interes. Ne? Pa ne bi zdaj govoril o Rusiji. No, za konec, gospod Cukjati, smo lahko kljub vsemu zapleteni situaciji, praktično pad poziciji, optimistični in upamo na to, da bo le prevladal razum pred interesi verjetno teh, ki so zadaj, ki vodijo to igro. Ja, jaz sem optimističen samo toliko, kolikor verjamem, da bo volilno telo in slovenska javnost nekako vendarle bolj dozorela, tudi s pomočjo alternativnih medijev in ne bodo pravzaprav vedno podvrženi mnenjem, ki jih režimski mediji tako rekoč lansirajo. To je osnova. Glede same priprave posameznih strank oziroma volje obvladovati, še naprej obvladovati, je pa seveda v ozadju, to je globoka država, ki ve, kako se težko oziroma ki se nekako noče lotiti od virov svojega financiranja, od Ljubljanske banke do vseh drugih struktur,
Zagotovo. In tukaj je zaradi tega možno najti osvoboditev Slovenije od globoke države samo z močno vlado, ki se zaveda te stvari in je odločena, da enkrat naredi konec tej zavrženi oziroma zavoženi tranziciji. Jaz bi to rekel, da treba biti pri možnostih, ki jih imajo alternativni mediji ali pa ti, ki so sporedno nastali, vendar le previdni. Ne? In to nas tudi slovenska zgodovina uči. Ne? Ti veliki mediji imajo za seboj velikanski kapital, tudi podporo državnih podjetij, ki so, kako bi rekel, pod vplivom države, ne, zato neke glasne prihodke, to so skratka kolosi velikanski. Ne. In nekaj teh novih medijev, ki so palčki, ki nimajo te resnične zaslombe in težko dolgoročno preživijo, ni, po mojem, igra, ki je ključna. Ne. Tudi pri medijih bi morali vztrajati, da se zagotovi pluralnost na nek drug način. Dejanska pluralnost, ta je ključna. Ta je ključna tudi za izvedbo poštenih volitev in za neko prihodnost države. Če so mediji preveč največji oblikovani, mislim, da to lahko skupnosti sodi, no, škodi. Če bilo, pri audiovizualnih medijih je v bistvu še najbolj odprto v resnici. Tam je Pop TV, na nek način javna televizija, kup nekih drugih, zdaj tudi mrež, ne, in te imajo vpliv, tam je malo težje oceniti. Neko zatisk pa to, kar govorim, absolutno drži, da tam neke konkurence praktično ni. Ne. Ja, tudi ni nenavadno, da že več kot 400 dni prevzemnik Pop TV-a čaka na soglasje, kar je sicer nenavadno, razen v naši konstelaciji. Ja, spoštovana gospoda, hvala za vajne komentarje. Ne. Zaključil bom z velikim intelektualnim presežkom Marjana Šarca. Če bo volja, bo predsednik izvoljen, če pa ne bo, pa ne bo. Tako da, hvala, drage Slovenke, dragi Slovenci, spoštovani davkoplačevalci, spremljajte nas še naprej. Kaj se bo zgodilo, bomo spremljali tudi mi in z zanimivimi sogovorniki komentirali tudi v prihodnje. Hvala lepa in lahko noč.